Dobar večer. Lepo vas pozdravljam tukaj pri nas v knjižnici Domžale. Po dveh letih izogibanja in upoštevanja vseh omejitev se končno spet vidimo tudi v živo in sem zelo vesela tega. Smo pa danes na zaključku projekta Športna bralna značka. Začeli smo ga izvajati v letu 2020 in ideja zanj se nam je porodila ob Evropskem tednu športa, ki je vsako leto od 23. do 30. septembra. Namenjen pa je spodbujanju vse življenjske telesne dejavnosti. Vendar pa se v življenju vse stvari prepletajo in povezujejo. Pri tem smo se spomnili na znano misel irskega pisatelja in politika Richarda Steela, ki je z izrekom branje je za duha to, kar je telovadba za telo, poudarjal povezanost med umom in telesom, med gibanjem in duševnim razvojem. Oboje mora biti v ravnovesju. Za zdravo telo morate poskrbeti sami, za zdrav duh pa smo tukaj mi. Za športno bralno značko smo tako pripravili seznam priporočljive literature, ki bi vas tako ali drugače napolnila z energijo, upanjem in pogumom za ukvarjanje s telesno dejavnostjo. Iskreno upamo, da ste med izborom našli tudi take knjige, ki so vas nagovorile in se vas dotaknile. Danes na zaključno prireditev športne bralne značke niste bili vabljeni samo tisti, ki ste jo uspešno zaključili in bi vas radi s tem nagradili, pač pa je večer namenjen tudi vsem drugim, kot spodbuda, da se nam pridružite in z nami soustvarjate prijetne spomine. Veseli smo, da lahko danes med nami pozdravimo Tadejo Brankovič. Dobar večer. Živjo, dobro večer. Živjo. Nekdanjo vrhunsko biatlonko, danes pa predvsem pogumno žensko in mater, ki je življenje po športni karieri namenilo težke izzive. Tadeja nam bo predstavila svojo življenjsko zgodbo, ki jo je zapisala v knjigi Peta olimpijada. Zgodba, ki nas pretrese, je navdihujoča, upanja polna in pozitivna. Taka kot je tudi njena avtorica, ki želi to pozitivno energijo širiti naprej. Vsaka težava je le izziv in vsak dan je čas za upanje, nasmeh in hvaležnost. Naša gostja bo na koncu vsem, ki ste zaključili značko, podelila priznanja in simbolične nagrade, za katere se zahvaljujemo Planinski založbi, založbi Siddharta in svoj brendu. Glavno nagrado, ki jo bomo na koncu izžrebali, pa je prispeval vadbeni center Kin Vital. Tako predajem besedo vam. Hvala lepa. Lep dobro večerno še enkrat v mojem imenu. Jaz sem malo na slabem glasu, pač ne vem, kva se je zgodil. Lahko vam dam tudi tu mikrofon. A se slišimo drugače? Ja. Ok, pa je skupaj po moje takole, ker jaz z mikrofonom nisem prav navajena. Ne vem, kva se je zgodil, nisem plesala, nisem pila, tako da še otrok nisem več všesa bolel, da bi se kaj drla, tako da ne vem, kva se je zgodil. Pila sem jasminov čaj, pa zmanjkal mi glasu, tako da ne vem. Ampak bo šlo, upam, da me nokaj na kašel šlo, drugač pa ja. Sem vesela, da sem danes v vaši družbi. Že ko so me poklicali, če bi bila na vaši zaključni prireditvi, ko so rekli bralno značko, športno bralno značko, se mi je zelo tako zanimivo, da v bistvu povezujejo šport in branje. Ko so mi razložili iz kakšnega projekta, to sem bila še bolj navdušena. Ko sem se pa v bistvu par dni nazaj, ko smo usklajevali še zadnje stvari, sem končno dojela, da to niso mladi, ampak da ste starejši, a ne? Sem bila pa sploh navdušena, a ne? Tako da, jaz sem imela bralno značko. Tako, bralno značko čisto za v šoli, v vrtcu, ki berajo, zdaj, ko moram svojimi otroki brati, v bistvu, jo, oni berajo, no. Ampak, tako da ja, to se mi zdi zelo tako pozitivno in vzdihajoče, no, da je v bistvu ta projekt šport, povezovanje, starejši, zdrav duh v zdravem telesu nekako tako uspel in da se tega projekta pač lotil. Ko sem prebrala tudi vaš seznam knjig športa od alpinizma in pa tega navdiha za gibanje oziroma za svojo dušo,
se mi zdi, da je bil res pester izbor in ko sem brala naslove, bi vsako od njih bi prebrala tudi jaz in vsaka od njih ima pač neko globoko vsebino zadaj. Tako da, katero kol ste izbrali in katero kol ste prebrali, ste dobili veliko dobrega v bistvu za sebe, za svojo rekla, razgledanost, predvsem pa za svojo dušo, da se v bistvu se lahko malo pomirili in pač osebnost rasta. Zdaj, kaj le, vidim, da tako zelo zanimiv slike gledate, tako da vi jo kar gledajte, se skozi rolajo. To so pač moje slike iz moje knjige. To je pač ta knjiga in so v bistvu iz te knjige so te slike, tako da so v bistvu bolj, da podprejo pač moj govor tukaj oziroma mojo razlago ali pa kot ta moj navdih, da podprejo slike. Mogoče v času mes, kaj razlagam, se pol še ostavim na sliki, predvsem pa gre ja, za življenjsko zgodbo, za vsega inserta te knjige pač je tudi kakšna slika. No. Zdaj tukaj danes, predvsem ta branje in pa šport, vedno znova poudarjam res to, da je to tudi šola in športa, ne, sem pač tista mama ali pa bom rekla tista trenerka v bistvu, ki zelo zagovarjam šolo in pri meni otroci, ko sem bila še, bom rekla, v trenerskih vodah, ker sem zaključila karijero, sem šla malo v trenerske vode, vendar sem pol zdaj iz tega izplenila se, ker pač imam doma dva svoja otroka, eden je otrok s posebnimi potrebami in v bistvu mi ni čas dovoljeval še potem, da vse bo po danskem času pač to izvajal, tako da sem se takrat pa res nekako zavestno odločila, da bom res probala biti popoldne mama v pač vsem svojem procesu, ker ga pač premorem in znam. No. In tako je v bistvu življenje potem ta branje in šola in ne popuščam otrokom, ko pridajo na trening in rečejo, trenerka bi mi videla status za osnovno šolo, ne, da bi jaz lažje šolo delal, ne, tako da pri meni živajo, da statusa do konca osnovne šole ne bodo dobila, ne, ker pač pravim usklejevati pač ta del šole in športa, seveda se vsaka nekak šport razlikuje v temo, ampak tudi hčerka doma že pač obiskuje sedmi razred, sva zelo na bojni nogi, kako mislim na bojni nogi, se skozi pregovarjava, kdaj bo dobila ta status, ampak vedno znova ji povem, da dok bo imela še 2 ure telefona v rok, da ima še dosti časa, ne? Tako da sem tista najbolj sitna mama tega sveta, ampak pač čisto čez puberteto bomo šli, a ne. Tako da, ja, moje življenje v bistvu v šoli ali pa v branju, v vrtcu se spomnimo te bralnih značk, potem v šoli, ampak jaz bom rekla, da moja mama je v bistvu najbolj strana mama tega sveta, predvsem z enega razloga, ker sem šla jaz v prvi razred in do 4. razreda sem domov hodila, ne vprašte me kako, ker pač nisem nič vedela, kaj se je v šoli dogajalo. Ne, dobro, da ni bilo jej asistentov še takrat, ker nisem bila zelo tako šola, nekako se nisem mogla vsega zapomniti, zelo težko sem se nekako tako učila. Vse sem se učila, pa sem šolo lepo delala, ampak za tisto trojko, štirko sem se mogla zelo, zelo fajs potruditi. No, tako da nisem bila odlična, ker petke kar z rokava metal. In v bistvu sva mogla z mamo se zelo truditi, a ne, predvsem mama z mano. Velikrat sva prejukale, sem jaz že jukala, spomnim se najbolj tistih prepisov, ki sem mogla prepisvati. Tako kot se že ti smo rekli, lepo pisal, kako pa ne vem, z lepo pisavo pisati, to pač ni bila moja vrlina. In je mama zmeraj, da boš pa prepisala brez napaka. Ne? In seveda to pri meni šlo zelo težko. In če ni bilo brez napak prepisan, mi pač tist list pač ven utrgala. Ne? In je rekla, še enkrat ponovila. Ne? In če ni bilo še enkrat, mi pa čas še enkrat. Ne? In potem se spomnim, enkrat je bilo tako, da sem začela jokati, ne? Ker pač pa prav zakaj zdaj jokaš, nekaj zato, ker bomo zvezka zmanjkala, ker bo še vse liste ven zmetala, rekla v redu, pa bova pa začela črtati, ne, in sva poj črtali, rekla naj pa učiteljica vidi, da pač sva tokrat pisala. Ne. Iz tega naslova, no, in tudi branje meni je šlo tako, jaz sem brala knjige, sam nisem vedela, kaj sem prebrala, ne, tako da me mami kaj vprašala, kaj sem prebrala, zdaj jaz nisem nič vedela obnove. Tako da je moja mama brala knjige, poj ona doma seveda kuhala in te stvari, meni pripovedovala obnovo. In potem sem mogla jaz to obnovo zapisati spet, a ne, da sem v bistvu jo ponovila in tako nekako sem jaz začela s tem branjem knjig in pa v bistvu se nekako
spoprijeti s tem, da kaj v bistvu knjiga sploh je in zakaj je pač vredno branje. Seveda mi to pol z leti sem to usvojila, no, in v 7. razredu sem začela res aktivno trenirati, do 7. razreda sem bila v bistvu zelo tako, vključena vse športne krožke v šoli, nič pa v bistvu nek lociran klub, tako da bili smo, tako bom rekla, aktivna družina, brez nekih rednih treningov, tako da sem imela zelo lepo otroštvo na vasi, prihajam res z vasi, v bistvu doma imam kmetijam in se mi zdi, da so danci otroci veliko krat prikrajšan za ta otroštvo na vasi, no, in sem pač res vesela, da da mi to, da sem lahko rasla tako v taki vasi gor, no, in pa v bistvu ob starših, ki so mi pač dovolili tudi malo svobode. Vendar življenje sem spremenil v 7. razredu, ko sem se odločila za tek na smučeh. Sicer sem zelo hotela alpsko smučati, vendar seveda sem bila prestara takrat, tako da sem v shod v sili vzela tek na smučeh. Z vsemo navdušenjem sem se lotila prvega treninga, na kar me je trener zelo na hitro zavrnil in je rekel, da jaz se s tabo nimam časa ukvarjati, ti pa je kar domov. Ne? In seveda meni ni bilo to pač, ni bilo to meni jasno, kako me zdaj nekdo lahko, če jaz želim trenirati, zdaj poslal domov. Ne? In to je bil neko moje tako prvo razočaranje v, pa me rekla, v življenju, ko si ga mogoče tako celostno zavedam, kaj v bistvu, kakšno posledico je to pač pustil meni ali pa, da sem jo zavesla. No? Ampak nekako se nisem predala temu, da bi res njemu to verjela, ne? Ampak sem kar sama še malo hodila, starše sem prosila, če me vozijo na kakšne tekme, tako te vaške tekme ali pa te krosi, ki so bili po vaseh. No in me je po slabe pol leta ta trener poklical nazaj in je rekel, da jaz spremljam tvoje rezultate, a bi ti prišla nazaj, nam trenirati. Ne? In potem seveda moja prva misel je bila večer, kaj zdaj mislim, zakaj me zdaj nazaj kliče, te prvo me domov pošle, bo me pa nazaj kliče. Ne? In to je bilo moje tisto tako, kaj se tako v svetu dogaja, ne? Kako se ljudje lahko tako spreminjajo. In, ampak ja, ta želja je bila toliko velika, da sem kljub temu pač želela iti nazaj in sem rešla. Ta trener se mi na nek način toliko zameril, a ne? Da je mu zelo lepo ime Ažbe, ampak sem v bistvu imela zmer tako želja, da bi bil moj sin Ažbe, ampak pa sem rekla, ne. Imam še tako zamero za tega trenerja, da ne, moj sin pa ne bo Ažbe, ali tako da je pa je postal Rožle, no, se je zelo podoben. Tako da ja, in pa sem začela trenirati, trenerja sem sicer dobila drugega, no, tako da smo se nekako, da sem se upeljala ta sistem noter smučarskega teka, življenje je bil obrnen na glavo, starša sem začela pač upravljati taksi službo popovdne, imam tudi brata Rožle, Anžeta, Anže je pa brat, no. Se je tam na nek na eni sliki tudi. On je bil pa smučarski skakavc, kasneje tudi nordijski kombinator, tako da sta imela v bistvu starša na začetku kar nekaj dela z vožnjami, no. Na koncu je pa v bistvu moja mama imela doma ta velik zemljevid sveta, tako kot un dispečer zdaj za logistiko, ki une tovornjake usmerja in je imela sam tako take une žibličke not pritrjene, v bistvu na kjermo konc sveta sem jaz, na kjermo je pa brat, ali, tako da je potem sam logistiko vodila, kdaj domov prideva in pranje cunj seveda, ker jaz sem, to se pravi, v prvem letniku gimnazije sem potem pa prišla v biatlon, v tem smučarskem teku sem zelo hitro napredvala, ker pač jaz sem res nekako dostikrat me vprašajo, kako to, da sem lahko toliko korajžno noter stopila, ampak nimam nekega pravega odgovora. Jaz pravim, verjetno sem bila s takim karakterjem rojena, malo so mi ga seveda vzgoji porzgojili, ta vztrajnost nekako mi bila malo tudi podarjena, seveda, predvsem pa ta del želja po temu, da bi uspela oziroma da bi iz sebe nekaj naredila, sem zdi, da je bilo tisti največji potencial, ker sem v bistvu iz sebe ga lahko poj nadgradila. No. In ko sem se lotila treninga, je bilo to res 100%, to ni bilo, če trenerico, ne vem, 20 minut je bilo, pač to 20 minut, to ni bilo nič poj, ne vem, stanje za kakšno smreko, pa se bo 20 minut mimo, pa tako da, tlele res nisem bila, nisem špecala drugih, to nisem, ne, ker sem se tako nekako
prepričala sama sebe, da trenira vsak zase, ne, in tudi otroke danes, ki imam na treningu ali pa ki sem jih imela, sicer še vedno pomagam tam pri skakavci, ki s hčerkaj smučarska skakavka, no, da jih malo teh jih učil, kot teče res moče, tako da imam še malo stika s tem otroki in jih v bistvu bolj, kako bi rekla, na nek način vzgajam za življenje, kaj jim v bistvu šport daje, kot pa v bistvu samo rezultat, ker mene so naučil, da rezultati pridejo sami od sebe, ker dolgo časa nisem pač razumela, kaj to v bistvu pomeni, kako rezultat padel z neba, če pač nič ne narediš, a ne. Ampak to pomeni v tem v smislu to, da vlagaš vse vase, se prepustiš toku, zaupaš, verjameš vase, da lahko to pač realiziraš. Ne zakrčeš, v bistvu ni pa ta pričakovanje tako visoko, da v bistvu hromi tvoje telo, da se v bistvu ti pod stresom, pod strahom, kaj bo, a ne. In vse to je zelo težko, to je tudi težko vsakodnevnem v življenju, a ne. To je težko tudi v službi, karkoli, ampak enkrat pridemo do tega, da v bistvu ta sproščenost v življenju lahko potem pripelje do vseh rezultatov, ne glede na to in vedno zdaj poudarjam, da življenje nam dostavlja samo tisto pač, kar potrebujemo in vedno smo na pravem mestu in v pravem trenutku, no. Tako da, ko sem šla v biatlon, v prvi moj letnik v gimnaziji, se mi življenje pa še enkrat obrnilo na glavo, ker takrat sem pa začela potovati po svetu. Od doma sem bila 250 dni na leto, no. Tako da to je bilo res kar naporno, šola, takrat še ni bilo šole od doma, mislim, od doma, od, ne vem, po teh socialnih omrežjih, v bistvu vse zapiske, takrat bil največji car, če si dobil ta prvi zapiske in največ frajer si bil, če si zrihtal tam na dijaškem servisu ali pa tam v šoli smo imeli tisto fotokopirnico, da zdaj bo čim cenejše zapiske oziroma fotokopije, ne, in smo borbali med sošolci s tem, kdo dobi cenejše kopije, ne. Tako da to je bilo res v bistvu naporno obdobje, ampak kljub temu zelo, zelo prijetno. Bila sem v športnem razredu škofjeloške gimnazije, smučali v bistvu samo ta zimski šport in dostkrat tudi pouka sploh imeli nismo, ker nobenega ni bilo, ker smo bili vsi po terenu. Seveda smo se pa potem tudi znajdeli, ne, malo včasih, seveda, če te ni dva meseca v šolo, kaj bo ti se en dan pomenil, a ne, pač tudi nič ne pomeni. Potem smo bili tudi včasih ko malo anekdotče, a ne, da je bilo pravilo, da če smo trije v šoli, pouk odpade, če nas je pa več, pa pouk poteka, ne, in seveda smo bili enkrat vsi v šoli, a ne. Ampak nobenemu se ni dal sred sezone zdaj še v šoli biti, a ne, in smo potem, mene sem bil bolj tako za tako, kao, piflarko, a ne, se nisem bila piflarka, jaz sem se učila, ampak se rekla, dajte, da je pojti gor v zbornico povedati, da smo samo trije, a ne. Se rekla, kam bote šli pa v stanje, pa se bomo mi v mare skrili pa poveca jih, a ne. In seveda so nas starši potem hitro pač dobili tudi, ampak ja, to so bile neke take prigode. In ta biatlon je pač meni življenje nekako dal neko v eno strugo, katere sem se pač lotila in nisem več premišljala, kaj v bistvu zamujam in evo, to je moj brat že doma, še v mladih letih, to je moj brat. In kaj zdaj, ko sem šla v gimnazijo, seveda učenje je bilo veliko in vedno bolj sem v bistvu tudi zahajala v knjižnico, predvsem po tej, rekla, knjige, šolske knjige. Vedno pa, ko sem potovala, sem pa imela en tak zelen kovček, tak sport bili kovček, sem rekla, in tam so bile zmer pač neke knjige, karkoli. In kadar sem šla v doma, sem tako res, doma imamo res kar veliko knjig, mami zelo, sploh zelo rada bere, in kjera mi tako prva noter padla, sem v bistvu pa jih v ta kovček zlagala, ne. Seveda je bil tudi kakšna revija, ker prijem smo šli čez mejo, smo se zmer na ta zadnji petrolo oziroma na tankštili ustavili in smo pokupili ves rumeni tis, kar je obstajal, a ne, vse dnevne časopise in vsi fantje so se seveda puncam zgražali, mislim, zakaj to kupujemo in kaj bomo s temo, da to je brez veze, a ne, ampak verjemite, ker smo bili tri tedne v doma, a ne, da so že po enem tednu prišli, aj punce, imate kaj za brate, mi smo že vse prebrali, a ne, tako da na koncu je bil tis rumeni tisk pol dober, ampak ne glede na vse, se pravim, branje v bistvu kakorkoli, na kakršenkoli način nas spremlja celo življenje, ne, od
od otroka, ki nam pojejo uspavanke, berajo knjige, potem sami začnemo brati. V srednji šoli seveda pridemo že do te, rekla, bolj take strokovne literature tudi, in tudi moj proces branja je šel v to smer, do tega, da sem potem faks, v bistvu v fakulteto sem delala vse na pripravah, tako da iz tega razloga še bolj zagovarjam to, da šport in šola se usklajujeta. In tako, kot smo prej v uvodu slišali, znanstvene raziskave so dokazane, da so dokazali, da šport in šola se zelo dobro usklajujeta tudi iz vidika dobrih ocen. Izkušnje imam tudi sama in tudi vidim, kaj se tako z otroki dogaja, recimo zimski športniki imamo sezono, recimo to se pravi od novembra pa celo zimo tam do konca marca in takrat vsi, seveda smo bili v šoli bolj malo, pa smo nekako delali, ker pač tempo, rutino smo imeli, točen si vedel, da časa na pretek nimaš, ko si prišel iz šole, trening, učenje potem še in si nestrpno čakal, da bi bilo že konec te sezone, da bo prišel mesec april, ko smo dejansko prosti. In seveda celo zimo smo računali na to, da bomo pa aprila pa vso šolo naredili, ne? Da to bomo pa kar stresali z rokava, da bomo enostavno to naredili. Ampak veste, kaj se takrat zgodi? Točno veš, da nimaš treninga, prideš domov, seveda malo bolj počas poješ, ves vesel si, da ni treba nikamor iti. Malo televizijo prižgeš, pa spet malo lačen, pa greš spet malo pojest, pa greš malo ven, pa da bi se šel pa učiti, pa se ne da, pa greš, ne vem, spet malo pred televizijo in v bistvu kar bluziš in v bistvu en mesec se obrne, ko ura, ne, in nači nisi dosti konkretnega naredil. In dokazali so, da v tem obdobju enega meseca ali pa tudi nasploh, ko imajo otroci preveč časa, šolska ocena v povprečju pade za eno oceno. No. In to je v bistvu res samo dokaz tega, da otroci potrebujejo rutino, no, ali pa rutina je pač najboljši tisto smerokaz, da bolj, ko so nekako v neki ugradi noter, manj, ko imajo časa, dodatnega časa za razmišljati, manj časa imajo potem tudi za kakšne neumnosti, no, bolj so uspešni. No, tako da, tle nam rekla tudi sama z Davidom, ko imamo otroke sami, včasih imamo preveč popuščeno, pa so revčki zmatrani, pa boščki, pa joj, se ste res hodil, pa v šolo brš hodeta, ne, pa zgodaj brš ostati, pa sto milijon izgovorov najdemo, sam da je ne bilo treba, pač da mi pomagamo, ampak na nek način jim pol mi vzamemo izkušnjo, katero so pač njihova, pa jim jo mi vzamemo zaradi tega, ker mislimo, da jim bomo naredili uslugo, ampak jim delamo bolj škodo v tem smislu, da pridejo do te svoje lastne izkušnje, ki jim lahko da nekaj za življenje. Šolo sem poje dokončala, sicer že poje, ko sem že imela hčerko, sem magistrirala pa še z managementa in v bistvu ta del, potem pa so me tako knjige kot romani, pač me nikoli niso privlačili niti na plašne, da bereš tiste ljubezenske romane, pa to mi nikoli ni šlo. Ampak berem pa rada te avtobiografije, te športne stvari, recimo ta seznam, ko ste ga imeli vi zdole, me je pač mi bilo tako, kaj da bilo čist domače, kaj da mene hotel posnemati, kaj bi jaz izbrala. Zdaj v zadnjem času pa predvsem to, bom rekla, kot neke priročnike, učbenike, take knjige bolj mogoče za iz psihološkega vidika, veliko v športni karieri sem rada tudi, kako dela glava v stresu, veliko sem bral o tem, kako se pripravljati, vizualizirati stvari in s tem se zdaj nekako še naprej tako iz izkušenj pa znanjem probam to podpirati in deliti to naprej. No. In predvsem je pa bistveno to, da sem sama na lastni koži izkusila to, da to dejansko res deluje in da samo mi smo tisti, ki upravljamo svoje misli in samo mi smo pač odgovorni za to, kaj bomo storili oziroma kaj bomo svojega življenja nekako naredili. In ko sem prišla v ta športni del, seveda sem bila na 4 olimpijskih igrah, zdaj tlele v knjigi je zelo podrobno napisan vsaka olimpijada posebej, kako sem prišla, v bistvu v knjigi vas spustim tudi v zakulisje, da pogledate, kaj se dogaja v zakulisju, predvsem pa lahko začutite pač mene, kaj sem jaz doživljala v teh najbolj kritičnih trenutkih, recimo
pred štartom, kaj se dogaja takrat, kaj se takrat dogaja z mano, ko sem bila najbolj razočarana, kako to stopati v bistvu čez ta razočaranje čestno. In to je v bistvu, ko sem pisala to knjigo, se mi je zdelo najbolj pomembno to, da ljudje, ki mene poznajo tudi osebno, ki me poznajo tudi iz privat življenja, da ko bodo brali to knjigo, da je rekel, ja, teda, to je to, ne. Nisem si želela, da bi rekla, ne, to je tako, te pa ne poznam, to je fake, da ne, nista prava, teda, ja, ne. Pač le noter bote začutili mene, tudi takrat, ko sem jezna, tudi takrat, ko imam vsega dost, tudi takrat, ko pač ko jokam, ko norim, ko sem vesela v bistvu in to sem želela pač tudi dati, ker se mi zdi, le ta iskrenost, se lahko nekoga dotakne, ko pride mogoče v isti položaj, kot sem bila jaz. Tako da, se pravim, šport me je zapeljal čez zelo veliko dobrega in danes vem, da šport daje ogromno dobrih stvari. Ne govorim zdaj tako v športu kot vrhunski šport, pač, če me danes vprašate, to ni nič dobrega, ne? Ker to je pač... to je pač garanje. Je garanje, seveda je odrekanje, pa ne govorim zdaj, koliko se je treba odreči. Jaz ta trenutek ne čutim nobene, ko ne rečem, da sem kaj zamudila, recimo v mladosti, pa nisem šla ne na maturanski izlet, pa nisem šla ne na valeto, pa nisem se družila z tokimi vrstniki, nisem ga nekaj žurala takrat, ampak ne čutim nobene, da sem kaj za to zamudila. No. Jaz sem bila nekaj v svojem svetu, res v športu noter, druženja sem imela na nek drugačen način isto dovolj, tudi danes pravimo nekaj otroci, ali pa kaj dostkrat slišimo druženja teh mladostnikov ali pa otrok, ki so vpeti šport, pa dostkrat kaj slišen, da rečejo, ja, nima nobenega druženja več, a ne. Jaz se s tem pač lih ne strinjam, tako da se otroci danes premalo družijo, ne. Družijo se v bistvu, ok, seveda imajo teh telefonov, tehnike, je drugač, to lahko starši umijimo, ampak družijo se na nek način v šoli, če je v športu, recimo, da hod na neko dejavnost, tudi tam ima neke svoje prijatelje, ki so ponavad drugačni, kakor pa iz drugih vod, kakor pa v šoli. In dosti teče, če se peljajo, ne vem, eno uro na Pokljuko in nazaj na trening, so v kombiju dve uri, kaj bo drugega delal, kak klepetov tam, razen če spika je toliko zmatrano, ampak imajo neko druženje in to je dosti kvalitetno, no, tako da družbe danes otroci, ker se mi zdi, da imajo dosti, če jo le želijo videti in najdeti. In šport me je potem peljal čez štiri olimpijade, vsaka olimpijada je bila res zame nekaj posebenega, nekaj drugačenega, prvo sem bila na prvo 18 letih, ker dejansko skoraj, da nisem vedela, kam sloh v bistvu grem. Spremljala sem olimpijado samo čez televizijo, tako da dejansko so me tako, nekaj starši poslali kaj na Japonsko, letela sem pol naprej šla v Ameriko, tako da sem bila res en mesec od doma in mene nikoli ni skrbil, kako bom tekmovala, nikoli mi ni skrbil, kako bom, ne vem, da me je strah hit na tekmo, da me je strah, ampak imela sem pa vedno tako domotožje in vedno sem šla težko v doma, vedno sem jukala, vedno sem tula, zmeraj sem težko pokala tisto torbo in dostkrat mi mami rekla, lej se te nobene sil, se greš, vse lahko doma ostaneš, pa jazko, kaj s tabo, jaz grem, a ne, mislim, nisem hotla, nikoli nisem, to ni bilo opcije, da jaz doma ostanem, sploh ne, ampak ta odhod v doma mi je bilo zmer zelo težko, no in se pravim, še danes grem težko, ampak takrat mi je bilo pa tako, kako bom jaz to zdržala, no, ampak ko si enkrat v takmu bazenu, ko prideš tja, na letališču še malo težko, ali pa se v kombi vsedeš, pa vidiš, da drugega ti ne ostane, kakor da se zliješ z okoljem skup, itak padeš na to rutino, treningi pa to je res, to je drila, ne, to ni drugega, ker ni možnosti za kakršne koli, kom rekla, demokracijo, ali kakor to je stroga avtoriteta, sploh ruska šola, katero sem čez dala, ki sem imela ruskega trenerja, to je bilo res, če reko on ob devetih je odhod, če te ni bilo deset do devetih, on je že odpeljal, pa če reko tada je zamudila si, a ne. In to je mi v bistvu tako zelo ostalo v meni, so me potem so tekmovalci dostkrat zafrkavali, ko so prišli v sobo, ne vem, pol ure pro treninga, sem bila jaz že napravljena, pa tako, pa kaj greš ti, jaz ko je na trening, ne pravi, pa se še pol ure, jaz ko je, ne, zamudila bom, a ne. Tako da sem, en del takih stvari se pravim ustane, šport je
kar ti šport da, predvsem to, ko sem prej začela, govorimo danes o tem, o zdrav duhu, zdravem telesu, v bistvu, da vi, ko se rekreirate, karkoli že to je, ali to sprehod, ali to hoja, ali to, ne vem, joga, meditacija, ne vem, košarka, planinarjenje, karkoli, je bistveno to, da vi uživate. In ni važna ura, ni važen, koliko časa to delate, ni važen, na kakšen način to delate. Vsak ima eno svojo formulo, ali pa eno svoje zadovoljstvo, eno svojo radost, ki jo on ob tem občuti. In ni rečen, da sta za ena disciplina ali pa en trening, ena aktivnost za dva človeka enaka. In tele, res poslušajte svoje srce. Jaz sem zelo težko stopila iz tega vlaka dol, da je vse samo na uri, da je vse samo na štoparci. Težko sem to razumela, še bolj težko me je razumel moj oče, ker sem takrat sem trenirala, sem mogla tudi seveda v hribe hoditi in ne vem, še danes ne vem, zakaj mi pa strah po gozdu takrat hoditi. In sem očetu rekla, ki sem bila še ne vem, mlajša, to se bila tam 14, 15, še let stara, vsega, da če gre z mano, ne, veliko seveda gre z mano in parkira v avto in prav še denarnico vzame, pa skojo, ne, ne boš denarnico vzel, tako je, zakaj ne, gremo gor na čaj, skojo, ne, ne greš na čaj, ne, tako je, kako, ne moram iti v hribe brez čaja, ne, skojo. In na trening greva, ne greš na čaj, ne? In sva se že prav to skregala, da pač ni postanka, zdaj moramo samo dve ure hoditi in ni drugega. In dolg časa sem tudi jaz trebila to, da sem zdaj po karieri stopila iz tega vlaka dol, da, da grem v bistvu v hribe za to, da se imam fajn, da kaj vidim. In zdaj sem tako že zelo una, ko več v bistvu že sedim pol prkočko, kar pa hodim. No? Tako da, ampak vsega tega se moramo res tako zavestno naučiti in to, kar želim podariti, to gibanje, vsakmo primeru seveda, ja, nujno, ker tudi kasneje po športni karieri, pa če mene stvar, življenje toliko zapeljalo do tega, da, mi, da sem dejansko doumela, zakaj je pač gibanje potrebno. No. In jaz v športni karieri sem te štiri olimpijade, vmes sem bila enkrat zelo poškodovana, to se pravi na višku svoje karijere, v najboljši sezoni sem se poškodovala. V bistvu je to, ker mogoče, ker ste videli tam očeta, ki ima zelene lase, pa pobarvan, to je bila stava, zaradi tega, ker jaz sem v bistvu celih 8 let sem robila, da sem prišla na stopničke svetovnega pokala. Jaz sem si vedno želela olimpijske medalje, te danes žal nimam. Nimam niti medalje, tako mi rečem, svetovnega prvenstva, da bi rekla, evo, to je pa moj dosežek. Tako, imam stopničke, kar nekaj jih iz svetovnega pokala, ampak športnik si vedno želi samo tisto, ne, na eni tekmi moraš biti top. Ne. Zdaj to olimpijska igra, a so to svetovno prvenstvo. Vedno sem noči zraven, ampak nikoli ti da rečeš, evo, to je pa to. Ne. In to sem si kar tako dosti težko sprocesirala, zakaj jaz tega nimam, do v bistvu moje pete olimpijade, no, tako mi rekla. In ko sem že 8 let trenirala in sem že v bistvu vohala stopničke, da bom že prišla tja, mi oče enkrat reče, ah, teda ti nov šankol na stopničke prišla. Skoj, kaj si ti meni rekel zdaj? Valjda bom, ne se nekaj. Pa prav ne, pa ne boš, no, ne tako. Jaz imam karakter zelo njegov in sem je tako, velikrat me izzove pol. Pa se kaj gre stavta, ne, pa prav greva stavta, ok, mami seka. In potem rečem, kaj boš, mislim, zakaj greva staviti, pravim, gledaj, tako je, če prijem na stopničke, te pobarvam, lase, a ne, če pa zmagam, ti dam pa uhan v popak, a ne. In on tako, ok, v redu, zmerjeno. In potem sem v bistvu šla, šla res potem na tekme in kaj se je zgodil v dveh, v petih dneh, sem bila, to se pravi, 8 let nič, potem pa v petih dneh dvakrat na stopničkah, a ne. In seveda sem prišla domov. Očetaj bo mi že imel strah, da bom res zmagala, ker je šlo zelo na knap, ampak je na njegovo srečo pač nisem, a ne, tako da je še zmer kot brez uhana v popku. Pobarvala sem ga pa, sem rekla, zdaj pa tako, ne, ker je bilo, sem rekla, za ene stopničke pol leta barvanja, da so bile pa pač dvoje v petih dneh, to je skoraj tako, ko je bila dvakrat na enkrat, sem rekla, da je pač dve barve dobiš in to je to, a ne. No, na konci pa poj, se je zgodilo tako, da je hodil rdeč, pobarvan, to je bil na letališču. Tole je bila rdeča barva
je bil pa po en let pobarvan rdeče. No. Tako da z mamim smo kupovali barve svejune, čisto po cen, za par evrov, za 5 evrov in smo ga barvali. Kakor še ne vem prišli, enkrat je bil rdenč, enkrat je bil oranž, in kakor je bilo pač, nismo mogli izbirati. In ja, veste, kaj je bila njegova največja, njegov največji strah je bil to, ko se je šel k svoji mami, ki je bila takrat 80 let stara, mislim, da pač pokazati, kaj je njegova mama rekla, ne. On kao, moški, seveda, ego, jaz sem pa ta pravo, ne, ampak je bilo še zmeraj strah mami, ta, ne. No, in pa, kaj je k mami prišel, pa prav mama, o, veš, da tole bolj paš, nek pa siva, ne. Zdravno, čist siva glavo, ne. Nekaj, to si pa boljš. No, in pol je hodil en let, seveda, z rdečo frizuro, in pol je rekel, zdaj pa dosti, eno leto sem pač dal stran, da bom pa spet pač bo narastek, bo prerastel to in bo. In greh mama, ne, in prav, nekakšen pa zdaj hodeš, kaj nimaš denarja za barvo, pa če jaz kupam. Se je pol mam že dopadil kar z rdečo, no, to je tako ena anekdota. In v najboljši sezoni pol sem se poškodovala in vedno sem si želela imeti družino. Če mi so novinarsko vprašanje, kaj si želim, je bilo zmeraj enako. Biti mama, imeti hišo, pa biti poslovna ženska. To so bile pač moje tri vprašanja. Zdaj, mama sem bila, hiše še nimam, pa ne vem, če bom tudi imela, sem zdaj že prebukirala na drugo stran. Kaj sem še rekel? Aj, poslovna ženska, ja. V službo pa itak moram hoditi, ne, tako da. In kaj se je zgodilo, med poškodbo sem potem se odločila, da, mislim, da bom še postala mama. Tist mi je bilo bolj v bistvu takrat prioriteta, no, da res, bila sem tudi že toliko stara in ok, sem rodila hčerko Mašo, ampak ker sem jaz bila pri koncu nosečnosti oziroma ker sem rodila, jaz še nisem čutila, da bom jaz, da bi lahko smučke postavila v kot, no. Tako da sem pol nekako, smo se doma pogovorili, in sem šla naprej v sezono, seveda pod pogojem, da hči potuje z mano, tako da takrat je imel še bivši mož in pač svoje podjetje in sem pač vzela jo sabo in bilo je super, no. Edina težava, ki je bila, sem bila v bistvu jaz spet, a ne. Prebiti te ženske ali pa družbene tabuje mame, a ne, ker mama, ki je pač na porodniški zelo velikrat pač je samo to, da imaš, pač moraš prebijati, moraš dojiti, pač hraniti in to in pač to početi en let, a ne. Jaz sem šla pa zdaj čist iz teh okvirjev ven, ker je bila Tamara 6 tednov stara, sem šla trenirati, pa ker je bila, ne, 2 meseca stara, sem šla na priprave, vzela sem v sabo varuško, to je moja sestrična, tudi tam na sliki, in smo pač začele potvati po Evropi, no, tako da najtežje mi je bilo, ko sem šla na olimpijado, ker je bila Tamara stara 10 mesecev, sem jaz bila na olimpijadi in jo pusti 3 tedne doma, takrat to je bilo pač, lahko si predstavljate, da težko sem preživela, no. Njej ni bilo nič težko, pač ona je bila sita, previta, vsi so se z novo tvarjali, babi dopust vzela, da reva Boga ne bo kaj prekrajšana, ne. Ampak jaz sem pa imela kar v bistvu veliko težav s tem, da sem da sem sprejela v bistvu to, da sem kljub temu, da da nisem rekla mama s papirja, no, ali pa z nekih družbenih norem, sprejela, pač nekako poslušala sebe in šla v to, kljub temu, da sem pač dobivala tudi občutke, da sem, ali pa očitke, da sem, ne vem, prevelik egoist ali karkoli, sem nekako sledila sebi, no, in na koncu koncev za danes lahko rečem, da potvali smo skupaj 3 leta potem okrog, živela jo v najlepšem okolju, mislim, ali pa najbolj zdravem, varnem okolju, imeli smo jo skoraj da za maskoto vseh hotelov in reprezentance, ker to morate vedeti, da takrat, ko mi tekmovalci, recimo v sklopu sezone, mi smo že takrat živeli v mehurčku, a ne? Tako da nam ta korona zdaj ni bila čist nič novega. Že v času tekmovanj, ko si v vrhunski formi, imaš imunski sistem, zelo na meji skozi. Takrat nismo hodili, nobene kino predstave gledati, nobenega druženja, nobenih kav, nič. To je bilo samo hotel, štadion in pač počitek in tekma. To so zelo rigorozni ukrepi. In tega smo športniki bili navajeni, tako da kukaj je kakšen malo zakašljal pa šel, da je malo zasmrkal, smo ga tako izolirali, pojdi v svojo sobo spati, mi ne smemo se okužiti, mi imamo tekme. In z tega vidika pravim, da je hči živela res v zelo zdravem okolju. Bila je pa seveda zelo, zelo priden otrok,
kasneje, ko sem rodila, ko sem zaključila, sem imela pa še sina Rožleta, on mi takoj dal vedeti, da pač povratka ni več nazaj. No, tako da on me je hotel imeti zase in še danes je tako in bo tudi cel življenje tako in takrat sem pa vedela, da je moja športna karijera konec. Seveda, kot sem prej rekla, z neko grenkim priokusom, da nisem dobila pač tiste svoje največje želje, da nisem uresničila svojih največjih ciljev. No. Ampak po karieri se mi prva stvar, ki sem mi zalomila to, ker sem seveda sem, jaz sem z veseljem končala karijero, sem kaj posvetila sem družin in pač bomo res nekako že živeli družin, življenje. In prva, na prvo mino, ko sem prišla, je bila to, da sem se takoj, zelo hitro smo se ločili, ločitev pač me je res stresla, predvsem iz tega vidika, da ne to, da ostaneš sam, ne to, da moraš skrbiti za dva otroka, ne to, da moraš, seveda je težko pač dva otroka preživeti, kot sama mama, ampak predvsem to, da zgubiš celico ali pa to, to vrednoto v bistvu družine. Ne? In to pa v bistvu nisem mogla nekako dolg časa ne prežvečati, ne razumeti, ne se sprijazniti s temo, kako v bistvu se to lahko meni zgodilo. No? Ampak ja, življenje, kot sem prej rekla, vedno dostal tja, ker pač katero izkušnjo rabiš, je bilo grozno težko, se pravi, tudi filma vmes, v bistvu ga sploh nimam, no, tako da, kako sem takrat otroke nekako, otroke zrihtala pa delala, mi danes, ki gledam nazaj, pa ni tako deleč nazaj, tako, zelo nepredstavljivo, no, ampak ja, motivacija takrat oziroma ta stres dela svoje in šport tukaj le spet lahko poudarjam in naučil to, da kako v bistvu ta stres transformirati v bistvu pa nekako v pozitivno stvar, zato danes pravim, da ni problemov, so sami izzivi, kako jih rešiš in samo ti v bistvu si tisti, ko pogledaš ta problem, kako ga boš v bistvu rešil in kako se boš s njemu soočil. No. Lahko se zabrskaš nekim in jamraš, kako je vse težko, ali pa rečeš, lej, Mitor je nov dan, gremo naprej, vse se bo rešil tako, kot se more. No. In ta ločitev je pač mene zelo prizemljila, mislim, čustveno se sula, vendar je bil ta stres, bom rekla, da on se toliko pretežek za mene nek način, da ali pa v bistvu ta izkušnja, da sem si preveč dopustila tega, da me je to nekako tako požrlo, požrlo v tem smislu, da sem na konc, v bistvu na fizičnem telesu se je to pokazalo potem z boleznijo. Vmes je v bistvu bil še sin Rožle, ki je pač otrok s posebnimi potrebami in mi ta del stresa najbolj tiska, kam v bistvu zdaj otroka dati v šolo, kaj bi bilo najbolj zanga in sem dejansko res izhajala iz tega, da da ga dam v okolje, katero je njemu primerno. In ko sem se v bistvu zato odločila, da je šel on med svoje, rekla, med svojo družbo, kjer bo on lahko uspel in v bistvu se bo tam dobro počutil in bo lahko najdel v bistvu vse te potencijale, ki jih ima, brez teh primankljajev, pač nekje ima primankljajev, nekje ima pa zelo dobre možnosti, da lahko uspe na svojem področju in sem takrat, ko sem se odločila, da ga upišem pač na to šolo, se mi je en tak velik kamen od srca odvalil in se je kanos, da sem pa evo, da sem pa zrihtala vse, ločit smo dali čez, otroka sta v redu, jaz sem v redu, otrok je na varnem, no in prišla je kot cela z jasnega, pač ta moja peta olimpijada. Diagnoza rak, ki je prišla, nikoli pač ta bolezen ne pride o pravem času, vedno nas sesuje, nikoli se ne moramo na njo pripraviti, nikoli ne računamo na njo in to je bila pač moja največja ta preizkušnja, ki je preizkus v športu na štoparci, ki meri hitrost, ki ve, ki v bistvu spremljaš napredek na štoparci, kam greš, v katero smer greš, tukaj pa v bistvu tega ni. No. In tukaj na koncu nazaj napisala, vsaka olimpijada je zame zmaga. Štiri olimpijske igre so merile rezultat na štoparici. Peta ne meri hitrosti. Tukaj moramo osvojiti zlato medaljo. Druge opcije ne podpišem. In to je bilo v bistvu tisto, da sem se podstavila, v bistvu dejansko sem se čisto karikirala, postavila na štart in rekla, evo teda, da si na novi tekmi, cilj veš, ki je, pač cilj je življenje in sem v bistvu zelo tako, rekla, zelo hrabro šla pač čez vse te procedure zdravljenja in kemoterapije in
operaciji, tako da ne pomeni to še konč življenja, no, in vedno znova zdaj, ko se srečujem s takimi ljudmi, žal jih je vedno več, ravno ta teden sem pač se srečala z eno prijateljico, ki je pač na istem, seveda te prizadane, si se sut, ampak ravno to sem mi rekla, se je, lej, ni konč življenja, ampak lej, se pa, te pa življenje veliko nauči, da v bistvu še bolj znaš pa ceniti življenje. No. In ta moja peta olimpijada je ravno to, da dokaz temu, da če prideš nekako v neki taki dobri kondiciji, v to izkušnjo, v ta izziv, ga veliko lažje nekako prebrodaš, prav zaradi tega, ker imaš bolj čiste misli, tvoje telo je pa tako nekako fizično fitno in v bistvu greš lažje tudi čez vse te stranske učinke. Ljudje se mogoče danes bojijo, ko slišajo to diagnozo, da je to res seveda od vsak dan posameznika je odvisen, kako pač telo tudi to sprejema, ampak jaz sem tudi potem, ko sem bila na kemoterapijah, meni je v bistvu najbolj pomagalo to, da sem bila v bistvu v naravi in da sem veliko športala in veliko migala. To še danes ne pomeni, da sem, če vam dam primer, o čem zdaj govorim, je to, ker sem bila v vrhunski formi, ki mi kakšen rekel, če grem na sprehod, sem rekla, ško, za na sprehod se še ostati, ne, pač se sploh ne splača ostati, le, to je brez veze, mislim. Zdaj, če greš laufat prav, sem rekla, za na sprehod, pa to je škoda časa, da sploh iz kavča ostanem. Ravno tako sem mu rekla, ki sem vam zdaj povedala, ne, in danes pa me pa na ote videli več tečta, ne, v bistvu, pa samo še hodim, v bistvu tudi to je dober. Rekla, terapija na nek način toliko tega ne dovolj, ker je pač imunski sistem še dost ni toliko uravnovešen, ampak kaj hoče reči, ne, ta hoja mi je zdaj tist, ker v bistvu mene zdrav. Jaz lahko hodim, ne, lahko cel dan hodim, za teč pa sem pa že tako, na teh na smučeh še, recimo, ker je v bistvu smučka, pa ker se ti malo peleš, ampak ta fizični kros, ki tečemo, mi je pa zelo preveč naporen in zdaj mi kar naenkrat hoja v redu ratala, ne, zdaj lahko hodim, ne, zdaj kličem kolegice, ti ja greš hodit, ali ne moram, ali res ne moreš, daj pa drugo probam, ne, tako da še vedno mi pa motivacija to, da družba povezuje, združuje, če se z eno kolegico zmeneš, pa tudi, če se ne da vstati ali pa tako, vse veste, kako je to, ja, sem ji obljubila, pa lej, moram iti, ne, ne, tako da ne, ne, se tudi jaz kar sama kar zmenem ali pa da kar fiksiramo kakšno uro. Predvsem pa zdaj to, ja, ta bolezen v bistvu me je naučila predvsem to, ja, da nekako ostajam v fit in zdaj me je, tudi mene toliko zmotivirala, da nekako moramo, ali pa tudi moram jaz nekako tako biti skozi v gibanju zaradi tega, da filtriram to in to, kar sem prej začela, tudi med kemoterapijo sem lahko tekla in vse sem delala. Ko sem pa enkrat prebrala, da seveda mojih staršev je bil zelo strah, a ne, ko me je oče videl, da grem laufat, je rekel, ti zmešana, a ne, mislim, a ne moreš veliko kosi, pa da pa še teč hodeš, pa še nekako kmigaš, pa to, ampak se kdaj nisem šla, kdaj sem pa šla, kukor sem začutila, pa kukor sem začutila, a ne, brez ure, brez vsega, ker sem pa prebrala še, da so študijo iz Švedske, da so ženske, ki hodijo na kemoterapijo, v bistvu dobivajo na sobnem kolesu, a ne, da v bistvu jim teče noter kemoterapija in one gonijo kolo, predvsem zaradi tega, da se to čim hitrej absorbira noter in v bistvu, da cirkulira to in da se gre stranski, da čim manj stranskih učinkov, no, tako da, ker sem pa še to prebrala, pa sem pa vedela, da pač karkoli delam, delam prav, a ne, in sem pa išla čez to, ni pač, se pravim, ni enostavno, ne pomembno pa to konc sveta, tako da tukaj vas tudi podrobno lahko noter preberete, kaj to pomeni. Dostkrat mi zdaj tudi vprašajo, če, to, če so otroci motivacija, definitivno so otroci motivacija, ampak na konc koncev vedno zdaj rečem, motivacija, moja motivacija je to, kaj v bistvu jaz še vse želim doseči, doseči oziroma doživeti predvsem to. Ne. In ta listek moj, teh aktivnosti se kar v bistvu, kar daljša se, ne, kar pravim, kar grem skozi, pa bi rada še to, pa bi rada še kaj potvala, pa bi rada še to videla, pa bi rada še ta vrh usvojila, pa tako da zdaj kolege imam kar tako že, letos morava sem gor iti, pa poj kolegico iz kolesa morava sem iti, pa tako da, in to mi ta motivacija, kaj želim, seveda otroci, ja, definitivno, ampak
predvsem ta občutek lastne vrednosti, da kaj v bistvu jaz še želim narediti. In se nakvarjam tukaj s to boleznijo. Živim res ta trenutek, vsak trenutek tukaj in zdaj. In to je tisto, kar nas lahko, lahko ponotranimo in nas pač vleče to naprej. In šport, kar je v bistvu še pomembno to, ljudje, ki smo nekako tako zdravi in fit, pa to zdaj ne pomeni, dostkrat mi vprašajo, kaj to pomeni, ne, spravim, zdravje ali pa dobro počutje se ne meri ne v centimetrih, ne v kilogramih, ne v nič, ne. V bistvu vsak ima en svoj dobro počutje, kako se dobro počuti in predvsem delati stvari, ki vas res pomirjajo, radostijo, da v bistvu dobite nazaj na energijo, trošati se, ne vem, zelo velike zdaj rekreacije, ki morajo, ne vem, tako k maratonu na let preteči, primer, zato da se v službi pa pogovarjajo, koliko je mu pulza, pa koliko kilometrov je naredil, pa teh stvari, ne. Zdaj, če jaz pravim, če to delaš za sebe, da se ti s tem boljš počutiš, je super, da se pa ti s tem izčrpavaš, pa pač ni več fajno. To sem jaz v času ločitve delala, ker sem v zelo hudem stresu sem bila, plus tega sem pa poj točen vedela, da, ker sem bila še v tistem filmu noter, tada ja, migat moraš, da se ne vzredila, kondicijo moraš imeti, z otroke moraš poskrbeti, in jaz sem posodo pomivala, pa tako, oh shit, nači nisem danes naredila, da jaz grem hitro malo laufat, a ne. In v bistvu to je preveč, a ne, to nisem šla laufat zaradi tega, da bi se jaz poj boljš počutila, ampak zaradi enega stereotipa zadej, ki sem mogla biti skozi na uri in pač nekako skrbeti za kondicijo. Zdaj ne rabim več to kondicije in lahko tudi hodim, a ne, pa če se ne rabim, če težko hodim, se pa malo sedem, pa malo počijem ali pa kukar kol, ampak to je zdaj tist, ko prideš pol nazaj s polno energijo in v bistvu sproščeni in imate več elana za naslednji dan. Tako da tole, tole vam še preberem na konci iz knjige za zaključek, kaj sem zapisala, tako je nek povzetek pač te moje knjige. Vsaka olimpijada je zame zmaga. Štiri olimpijske igre so merili rezultat na štoparici. Peta na meri hitrosti. Naučila me je zavedanje, da je vse minljivo. Da smo minljivi tudi mi. Zato je potrebno živeti. Vsak dan, vsako minuto, vsak trenutek. Biti hvaležen za vse, kar imaš. Ni vse samo umevno. Treba je zaupati vase in se imeti rad. Se smejati in čutiti radost. Biti ponosen nase, ker ni vse samo umevno. Spoštovati sebe in strajati, biti optimističen in pozitiven. Strahu reči adio in dihati. Vse mine, vse se postavi tako, kot mora biti. A stati na koncu pete olimpijade na Olimpiju, z vsem zavedanjem, močjo in občutkom, da sem tu, je olimpijska medalja brez vrednosti. Vsak poraz te naredi močnejšega, a ni samo umevno, da vsak vstane po porazu. To zmorali le najpogumnejši. Ni bilo lahko. Peta olimpijada je najtežja. Včasih sem bila že na robu obupa. Včasih se mi je mešalo od vsega. A tudi v najtrši temi sem videla svetlobo. Preteklo je ogromno solz, a življenje mi je dalo najlepšo lekcijo zavedanja. Živi življenje. To, v bistvu zdaj vem, zakaj nisem dobila one medalje prej tam, v bistvu, ker me je življenje je v bistvu hranilo to medaljo ali pa me je šparalo, po domač povedan, šparalo za to, da v bistvu na peti olimpijadi dobim medaljo in pač to je tista, kar jo, pač, jo potrebujem in jo pač si jo zaslužim in življenje že ve, zakaj mi je pač ponudilo to. No. Tako da to je to in hvala, ki ste me poslušali. Z veseljem sem vam na voljo, dobite me na teh kontaktih, žal knjige nimam danes za, ne vem, za prodajo kar koli, ker je v ponatisu. Je vse šla, tako da... Bravo. Zdaj pa bo konec, računam konec maja, začetka junija, bo spet v knjigarnah, tudi potem pride v knjigarne ali pa na tadejabrankovič.com ali pa na peta olimpijada na mailu, jo jaz pač urejam to in jo vam pošljam kakorkoli, tako da, če jo želite prebrati, jo lahko dobite.
Tako da hvala vam, z veseljem sem bila z vami in želim vam vse dobro in živite vsak dan znova, vsak trenutek in kot rada reče za zaključek, zaključne lajšte pač niso več pomembne in se ne sekirajte za tist, ker pač ne spreminja življenja, jutri je nov dan in pojte naprej. Včasih tudi, če vidite, da je ful težko, pa da ne vidite izhoda, pojte ven, nasmojte se, pa boste videli, da včas, ker pride kakšen insert, ki se stavi v hitro Tetris, pa kocke in dobite rešitev. Tako da živite v glavi. Jaz se vam najlepše zahvaljujem za res lepo predstavitev vaše knjige. Predlagam, da zdaj podeliva nagrade, ja. Potem vas pa vse skupaj vabim tam lezuni še na sokac, pa na jagode, pa mislim, da bo gospa še malo na voljo za kakšna vprašanja potem, ne? Evo, bom jaz pomagala vam. Evo, prva, Polona Velikac. Evo. Hvala. Mirko Zrim. Jelka Habjanko. Evo, Zrima, čestitam. Hvala lepa. Hvala. Pa še nagrada. Ja, Irina Ungerčan. Carmen Bergant. Mitka Pungerčan. Damjan Špirnovar. Dagmar. Dagmar, ja. A smo še koga pozabili? Ne, imam še jo. Aha, imate še. Možeš mene počakati. Ja. Imamo še. Katja Maritič. Angelica Bergant. Marija Zrim. Maja Jerič. Ivanka Osolnik-Auber. Milena Petek. Sonja Mlakar. Barbara Kopač. Okay. Te diplome, ki ste dobili, dostkrat sama, da me vprašajo, kaj imaš, ki imaš medalje, pa pokale, pa to, da mi rečem, zapakirane na podstreh, a ne? Pa prav tako vam, seveda, tiste tri najbolj pomembne imam na vidnem mestu. Pa pravijo, kako je tako, pa pravim, takaj pa, kaj bo mi bodo, a ne? Se pravičujem. In vedno rečem, ki mi ljudem čudno, kako da to zapakiraš, a ne? Pravim, lejte, medalje, pokale, vse me lahko zamejo, ampak tist, kar sem jaz v bistvu do tega prišla, kaj v bistvu za to medaljo stoji, kakšni so občutki, koliko je njega truda, koliko je njega vložka to, koliko je njih čustev, veselja in žalosti, v bistvu to mi pa noben ne more vzeti. In to vam želim danes predati, da v bistvu to, kar ste prebrali, seveda, diploma je zelo lepa, dajte se eno vidno mesto, da se v te vedno znova upozarjala, ampak tist, kar ste prebrali, oziroma s to,
že v bistvu vi ste prišli s, to, s tem bogatstvom, ki ste te knjige prebrali, ki ste bili na tej bralni znački, to je vaše bogatstvo in bogatite naprej. Zdaj malo pa še žrebanje. Vse žrebanje, tako je. Grato pa podarja Kim Vital. Zdaj bom, ko ga mi žrebala, ne vem, vesel, da bomo mogo trenirati. Pa bomo mogo en mesec stanovati. No, to je ta srečnež. Drugače bo pa komu podarilo? Carmen Bergant. Bravo. Evo. Jaz se vam najlepše zahvaljujem, tudi v imenu knjižnice Domžale. Slišala sem precej imen, ker se bomo po mojem še drug teden v sredo videli. Danes so bila poslana vabila še za zaključek bralne značke Okusimo besedo, tako da boste dobili. Računajte na to, pa se že veselim, da se vidimo. Zdaj pa kot rečeno, vabljeni še na skromno pogostitev, pa še malo se podružati z avtorico na takem neformalnem klepetu. Hvala lepa.